Funk and Dunk, Dunk and Funk. Dobrodošli v drugi epizodi podcasta Funk and Dunk. Z mano, kot v prejšnji epizodi, Jani, Žan-Luka, za kamero Jakob in moja malenkost Gregor. Zdajle iz prve epizode ste zamudili Martina Strela. Ne, ni res, ne bomo ga imeli, ne bomo. Obdelali smo Dallas. To pa res drži, dotaknili smo se Dallasa, prihajajoče sezone, kaj pričakujemo od Dallasa, dotaknili smo se tudi, kaj je prinesla lanske sezone, kako malo je zmanjkalo do naslova, kaj bi lahko spremenilo oziroma kaj letos bo Dallas spremenil v novi sezoni, Klejan Thompsona in tako naprej. Da ne dolgovezimo, predlagamo fantje, da si ogledajo prvo epizodo, ki jo najdejo kje? Na Facebooku, na Twitterju, na Instagramu, TikToku, vse, kar nas lahko posledite, spodaj bomo dali. Ne? Tako, pa na MySpaceu, pa na Messengerju, pa na MSN-ju, pa na Ircu. Na Ircu smo tudi. Jesi, naši. Ja, kva pa. Svake čas. Skratka, tamle, kjer bi naj nas našli, nas boste, poskrbeli smo za vsa družbeno-socialna mrežja, kakorkoli. Danes gremo malo širše na NBA sezono. Dotaknili se bomo prihajajoče NBA sezone, vsi se je veselimo kot mali otroki čokolade, ali pa zdaj kot odrašli moški, kakšne fajn Jaz imam ženo, ja. nobene punce. Dobro, v redu. Fanta, dajmo udariti. Favoriti letos, zmaga, kdo? Jani, povej. A je to vprašanje resno? Ja, jaz sem ti ga zastavil, smrtno resno mislim, odgovori. Luka si bo nadel prsten, MVP rednega dela bo, MVP končnice bo, pa Dallas bo prvak. Žan-Luka. Ok, jaz ne vem točen, zdaj, kjer ga bi rekel, zdaj sigurno sem, da bosta Dallas ali pa Boston, v bistvu bosta Dallas in Boston bosta v finalu spet, no, to sem ziher. Mislim pa, da bo letos mogel Dallas A ti si se z Jasonom Tatumom kaj družil, ker on je ful podobno rekel kot ti. A res? Prav sem to, bravo, zasledil sem to, ja. Ne, mislim, da bo nov spopad Titanov v finalu, mislim, da bo Dallas vrnil uslugo in bo tudi letos pobral in se nadel prsten. Kako smo složni, ker jaz bi rekel podobno. Ne ga srd. Ja, jaz si Pizdarija. Jaz si želim, da se vrneta v finale Boston in Dallas iz preprostega razloga, da Dallas vrne milo za drago. Tako. Da gremo, Jani, na MVP rednega dela, MVP finala, to se bomo še pol dotaknili, ampak vzamemo vse. Vse bomo vzeli, 100%. Dajmo zdaj probati malo tako. Kaj, če se letos Dallasu ne uspe uvrstiti v finale? Kdo bi bil lahko drugi, ki se lahko uvrsti iz Zahoda? Ja. Denver, jaz ne bi odpisal Denverja nikoli, ker so tudi oni po moje kar precej razočarani na tem, da so lani tako hitro po naslovu prvaka tako hitro izpadli. Phoenix bom dal tukaj kar v stran, ne vem, zakaj mi je sploh Phoenix prišel na misel. Verjetno kaj pa Minnesota? Minnesota je izgubila Kata, ne? Se pravi, Ja. Towns je šel stran, Gobert ne more igrati več, v končnici to vemo. Oklahoma, Oklahoma je lahko nevarna, ja, tle se strinjam. ker je ohranila ogrodje. Oni so vsi so v bistvu skupaj ustali. Tako, ja. Mladi so, pa že lani so delač prišli. A niso bili oni najboljši v porednem modelu, so bili, ne? A drugi so bili? Prvi so bili, ja. Tako, evo. okej. A ni šel okej. ta hvala. Gidi, ali koga je kličejo Josh Gidi? Giddey je šel v Chicago, ne? Ja? To je Tasuh. Ja, Ja, vem, kjer je. Ja, z dolgimi lasi Avstralci, ja, vem, sem kjer videl je. en meme lik, je ta aktualna zadeva s P. Diddyjem, da so zdaj začeli nekaj klicati kao P. Gidi. On je imel tudi, neko afero imel, ja. Neko afero imel, ja, Ima to ta sem tudi podobno. čital. Ja. Ni to podobno, ampak okej. Podobne zgodbe tukaj, mogoče ni najbolj primerno za ta podcast, ampak mladost je norosta, ne? Ja, mladost je treba preživeti nekaj. Tako. Zanimivo, Dallas. No, in kako smo nezanimivi. Kaj misliš, da se bo zgodilo z Dallasom, če jim letos ne uspe priti niti v, recimo, da zgubijo v polfinalu? Ja, vprašanje je sigurno legitimno, ker ni nujno, da bo zdaj Dallas kar prišel do finala, pa ga kar zmagal. Ne, delač od tega. Ampak jaz bi ocenil, predvsem potem, ko je Dallas
dodatno okrepil moštvo, da bi bil to kar neuspeh. Zdaj, Luka in podobni kalibri, Kyrie Irving, Thompson, niso prišli v isto moštvo zaradi tega, da bi ponovili uspeh finala, ampak ponovili finale in ga zmagali. Zato razliko, da ga zmagajo. Bi si upal trditi, da bi bil ostalo neuspeh. Zakaj bi šel nazaj, če si tako blizu cilju? Vsi na koncu gledajo samo to, kdo je osvojil, ne pa kdo je bil v finalu. Nihče ne gleda na Karla Malona, nihče ne gleda na Charlesa Barkleya in ostale, ki niso osvojili, ampak tiste, ki so jih premagali. Ja, to si dobro povedal. Tukaj se kar strinjam. Ja. Ne, če zdaj mislimo mi, da se bo dala sprehodu do finala, to se motimo. Veliko stvari se mora poklopati, da pridejo do finala. Kot prvo morajo sploh priti v končnico. Kot drugo morajo biti zdravi. Zdravi, predvsem tako. Tako zdravi, tempirati formo za obdobje, kar je težko, za obdobje finala oziroma končnice, kar je pač težko. Oni imajo 82 tekem. Tako da ja, ampak če bojo zdravi, če se stvari poklopijo, jaz lahko trdim, da bo Dallas prišel zelo daleč oziroma da bo tudi osvojil prvenstvo. No. Ja. Zdajle nihče od nas v bistvu ni omenil tistih, ki so kot franšiza tako opevani, on straj luže, sej Hollywood, Kalifornija. Tvoji dobri znanci, LA Lakersi, kaj pa imajo oni v tanku oziroma njihov glavni igralec? Pravijo, da imajo dosti. Jaz na Lakerse gledam precej subjektivno, itak, ker sem že od majhnega njihov zelo velik fan. In jaz v bistvu zdaj navijam trenutno za Lakerse bolj zaradi tega, ker so Lakersi. Ja. Zdaj LeBron je v zelo tako, on pravi, da je, ampak mislim, da zdaj, ko je Bronny prišel, bo to vse skup zelo, cela ekipa, mislim, da tako bolj igrala, vse se bojo potegovali, mislim, bojo probali prijeti nekaj vsaj v play-in, ampak mislim, da delo tega ne bi šlo, ker LeBron tudi, zdaj, ko je Bronny prišel po moje, se je malo se je spremenil ta noter v ekipi, ta, ko bi rekel, ne vem, Team Spirit, ja. Zdaj še zmerno sta oče in sina, še zmerno tudi, če se delata, da nista, še zmerno tako. Kako ti gledaš na to zadevo, da je zdaj, da so Lakersi v svoje vrste so bili sina LeBrona Jamesa? Kako ti je to všeč, ti ni všeč? Mene zelo odvrača od gledanja tega, zato ker, ne vem, se mi ne zdi pravično tudi, itak. Kaj boš naredil, nikoli pač ne bomo, če je pač tvoj oče LeBron, valjda boš z njemu igral v isti ekipi. Itak. To se je moglo zgoditi enkrat, itak je LeBron to že napovedal, da se bo zgodil in se tudi je, jaz sem tudi verjel, da se bo in je, Bronny pa zaenkrat še ni pokazal ta pravih zob in mislim, da jih tudi zaenkrat ne bo. Mislim pa, da je tudi šel zdaj nazaj v G-League, mislim, da bo zdaj sam preseason igral z ekipo in da bo pojem naprej. Zanimivo. Tega nisem vedel. Zanj sem sledil sam, da bo verjetno se make sense. Nazaj v prepravljalno, kar je prav, ne? Kle ni kvalitete za ligo, ne? Ker je res ni kvalitete, sicer se pa vidi zelo tako par ball handlingu pa temu, da je pa sin od LeBrona Jamesa. Ja, pač verjetno se bo podobnosti imata. Ampak on je pa rekel sama, da to ni nič oče kriv za to, da on igra za Lakers. Ja, valjda. Je pa malo lovska, ne? Ja, ga pa malo gate pihnu, fant. Malo me mota, ne? Kdaj povej, kdo verjame, da sin od LeBrona ne igra v Lakersih zaradi LeBrona? Kdo to verjame? Naj dvigne roko. Ja. Tudi Jakob je za kamero. Zdaj, če vidva si to predstavljata, jaz še nimam otrok, si ne moram, ampak če imate vidva, recimo, vajen sin, da bi si, ne vem, da bi bil blizu tega, da je pač dober košarkar, se je drugač, Bronny še zmeraj nekak dober košarkar. A bi se videl tudi želela, da bi zraven vaja zaigral? Ja, valjda, da bi si, se mu jaz zrihtal, a ne, tako, kaj je LeBron njemu zrihtal, kaj pa boš? Ja, itak, jaz valjda v svojemu sinu zrihtal. Če se to predstavljata, Lakersi niso v celemu off-seasonu naredili nič, razen to, da so podpisali Bronnyja. Tako v bistvu z ekipo niso naredili. Miriše na korupcijo. Zdaj se pa predstavlja, da se ta ekipa zdaj hoče boriti tako za play-off.
Jaz mislim, da ne, se vsaka čast LeBronu, kar je naredil, to sploh ni debate. Jaz mislim, da LeBron bo še zmeraj on bo več, kaj bo LeBron dal? Več kot 20 pik na tekmo. Ja, 100%, sam pač kot ekipa pa deleč nove prišli. No. Mogoče končnica, ajde, prvi krok. Če se spet malo dotaknemo končnice, mislim statistike, je mu lanski LeBron najboljši procent meta za 3 v celi svoji karieri. Ja, je krmel, to sem tudi zasledil. 41%, mislim, na nekaj takega. Celo prek 40. Če 40. Pa igral je 71 tekem. Tako da par jih je počival, 25 točk na tekma je bil. Ne, kar se tiče številke, je bila njegova sezona super, pa on je 40-letnika. Ja, to je bilo vse na mestu. Saj tu se res pogovarjamo o fenomenu košarkarja, ki še ga verjetno nismo vsaj nekih statističnih prvinah videli. Ne? Zdaj, kdo je za koga najboljši, je drugo vprašanje, ampak kako on klubuje svojim letom, kako on fizično pripravljen, pa se to verjetno že vsi vemo, koliko on nese paro za svojo fizično pripravljenost. Ne? Ampak zdaj, če se me vprašal, kako gledam na tole, ni mi všeč iz nekega zunanjega vidika, če bi moj sin imel možnost to, verjetno bi bil najbolj srečnejši oče na tem svetu. Se pa seveda poraja tu vedno tisto vprašanje, koliko bi se sploh on želel, kako se bo tudi Broni spoprijel s pritiskom, ki se vsi v bistvu vprašujejo, zakaj je on tukaj, ker je LeBron njegov oče. Ne? Se tole je tista predpostavka, ki jo zelo dobro temo si odprl. Ja. Vidi. Zdaj ne vem, odvisno, če je on nek normalen 20, koliko je on sploh star, 20 let? Še malo manj, ja. On ni nek klasičen 20-letnik, on se verjetno s pritiskom sooča že celo svoje otroštvo, mladost, najstništvo, se pač je sin LeBrona. So mediji mi za vsakim korakom v bistvu paparacijo, ono se prav. Ne, mogoče zna handlat pritisk, no tja ciljan, to hočem povedati. Mogoče zna handlat pritisk, glede na to, če ga sin je. Ni pa nujno. Zdaj, če se smem dotakniti Jean-Luca, kaj si še omenil Bronija, tu še je en aspekt, ki se mi zdi zanimiv. Recimo Magic Johnson je že dal svoje mnenje zelo jasno, da Bronji ne spada v NBA ligo, kar se tiče kvalitete. Ampak, ker si ti omenil, recimo, da sploh niso dobenega drugega mova naredili, poteze glede okrepitve ekipe, marketinško so naredili ogromno potezo. Zdaj LeBrona to se strinjam, absolutno. V eni in isti ekipi. Koliko so cene vstopnic? To je prvič v bistvu v zgodovini lige, da sin pa oče skupaj igrata v eni ekipi. Tega, če ne bodo rezultatsko pritegnili pozornosti, imajo pozornost oni drugi. Na koncu črta potegnemo je biznis. Pač je to posel. Glede marketinga, to je vrhunska poteza, glede se strinjam. Kar se pa tiče, kak bo on igral v NBA, ali zdaj, če bo učili pisma, dam roko v ogenj, to se zdaj sliši pristransko, ampak dam roko v ogenj, da je en Urban Klaužar, Florida Gators, boljši od Bronija, pardon. 100%. Pa tudi roko na srce Bronija sem pogledal 3, mogoče 4 tekme v življenju njegove, zelo nekompatibilno govorimo o tem, ampak kar sem videl, res banalno, ampak Klaužar je nevarnejši za koš, pa je še daleč od NBA lige. Ja, zelo daleč. No, v glavnem toliko o Lakersih in tako naprej. Oklahome smo se malenko zataknili. Mlada ekipa, izredno. Drugič, dobro vodena, to smo že videli lani. Dallasu so z agresivno obrambo ogromno preglavic v končnici povzročali prejšnje leto. Dallas jih je presegal, 4-2, če se ne motim, je bilo. Ja. Kaj letos pričakujemo od njih? Ja, nevarno oviro na poti do cilja. Pa še zahod, ne? Zahod. Ja, eno leto bolj izkušeni. Tako. Ekipa trga v obrambi, se smo videli lansko leto. Res so dobri, meni so res všeč. Pa tam pada iz vseh strani. Z vseh strani pada, dobro so pokriti, mladi so, imajo še Šeja. Šeja, poseben talent. Bekovska linija je perfektna. Perfektna. Je res zanimiv, on je res tako, Kevin Durant malo višji, a ni. Kdo to? Chet Holmgren. Ok, ja. On je tako, lahko zadane trojko, lahko res Vse stranski, modern, jaz pravim temu modern, visoki igralec. Je dober, dolge roke. Zdaj pa bo njegov telo zdržal ta pressure treningov pa tekem,
Na dolgi rok to bomo pa videli. Se on je že prvo sezono izpustil, ne? Ja. On bi moral biti ruki dve sezone na zadnje lani. Ja, tako, bravo. Reči sem kar malo navijo za njega, da bi bil on rookie of the year, ne Wembanyama. Je dober, tudi Wembanyama je dober, sam pač taki profili telesa so zelo stekleni, ne? Ja. Smo videli, Porzingis je podoben profil. Ja. Kar se tiče konstrukcije. Porzingis je že poškodovan. Nismo še začeli sezone, je že poškodovan. A je drugače, kaj jaz nisem videl. Zdaj ni igral v Abu Dhabiju proti in pol se vrne on v končnici v eno tekmi v 8 metrov uniči Dallas. Bivšega. Zakon bivšega, ja. Ja, tudi stopi na živec, ne? Ker polko se spomniš, kak je on igral v Dallasu, za katerega seveda mi tu navijamo. Ne? Jaz sem bil takrat, ko je bil ta trade, se spomniš tega trada? Jaz sem vriskal od veselja. Ja, dobesedno. Ja, ampak ja. Vse se je zdelo pravilno do tistega trenutka. Vse se je zdelo pravilno, ampak praksa je bila pa drugačna. Nažalost. In bolj še poslušaš neke podcaste, kjer dobi drzno vprašanje, ali je mogoče čutil kaj ljubosumja, glede na to, da je bil prva Viljona Luka. Ja. Brez problema. Ja, valjda sem se malo nazaj držal zaradi tega. Malo majstor je plačen, si bil več milijonov, ne vem koliko. Daj ti 100%, ne zdaj, da si druga violina. Itak, normalno pač. Pismo. Če hočeš individualno igro, igrati 5 boksat recimo, a ne naprimer. Tukaj se moraš pa podrediti kolektivu. Tako je v ekipnih športih. Prej si se dotaknil Wembanyame. Zanj prihaja druga sezona v Ligi NBA. Zdajle ni več rukija, pozabi se lanska sezona. Tukaj pričakovanja narastejo. Zdaj, Luka Dončić, če se ne motim, statistik tu na desno me bo popravil. Prvi ruki sezon je imel tam okoli 21, točna tekma, druga 27. Ja. Michael Jordan, druga sezona, že prva ruki sezona je bila izjemna njegova, ampak tudi drugi sezoni je eksplodiral. LeBron James eksplodiral. Kevin Durant eksplodiral v drugi sezoni. Tako. Čas je, da Wembanyama eksplodira. A da gre više. Kaj misliš, bo? Ja, isti primer kot prej zunmo bomo videli. Kako bo z njegovim telesom, sam pa če še mlad. Tako da možno, da bo upgradeal svoj skillset oziroma efekt. Po tej anketi so te general manageri oziroma vodstva klubov so glasovala, kjerga igralca bi izbrali, če bi začel novo franšizo in kjerga bi izbrali za zvezdnika. Kao liderja. In je bilo 80% Wembanyama so izbrali. Ne, si dober drugač. Sam taki visoki, suhi igralci so meni sumljivi na dolgi rok. Saj tako je v praksi bilo vedno. Jaz ne poznam primera tazga igralca, da bi šel... Durant recimo, Durant je tudi suh, tak visok. Pa je tudi imel poškodbe. A ne, kar hude vmes. Ja. Če bo zdrav, lahko daleč. Chris Paul je prišel v San Antonio. Sem že videl, dobro sodelujete. In kaj je bila tako, videl sem sliko Grega Popoviča pa Chrisa Paula, koliko je fucking izkušen bilo na tej sliki, samo tako, kaj se te dva... Ja, to je do ultima, to je do konca. Skrb pač data glave in išče za rešitve, sploh pa tukaj, ker še Wembanyama zraven in mislim, da reč tole San Antonio zna kar dobro graditi, no. Veste, rekel sem, omenil Malona, Barkleya in ostale, ne? Ja, Chris Paul je kar blizu tej družbe, nekaj imajo skupnega, ne? Ringles. Ni Ringles, ja, točen to. Chris Paula, odkar je prišel v Ligo NBA za enega najboljših organizatorjev igre. Ja, dejansko je, ampak... Niti blizu. Sploh ni bil kdaj blizu prstana. Ne. Res moramo poštudirati, če sploh kdaj, ne? Ja, ne, res moramo. Ne, ni bil niti... Mislim, da je bil najbližji s Phoenixem. S Phoenixem je bil, mislim, da v finalu, ne? Je bil? Nisem prepričan, ne pade mi tako, ampak pač ja, mislim, da je bil v finalu. Fantastični igralec, ki bo pa verjetno prikrajšan za končni prst. Ja, to je res, smola, ja. Oziroma... Dobro. Zdaj so neki drugi časi, neki Luka Dončić časi. Dallas časi. Smo že pri Dončiću, njihovi krvniki iz lanske sezone Boston. Lahko Bostonu kdo parira na vzhodu? Kaj šele celota? Mislim, da je New York tak. New York je zelo močan. Zelo sploh s tem utredem. Daj nas spomni, kaj pa se je zgodilo z New Yorkom letos? Ja, zelo je kakšen teden nazaj je prišla novica, da se menjajo Julius Randle pa Dante DiVincenzo, odhajata iz New Yorka
in prihaja v New York Karl Anthony Towns. Tako je. Yeah. In ta novica je najbolj pretresla NBA, tudi nas, v bistvu je kar cel svet, ker zakaj bi te dve ekipe sploh menjale? Že obe ekipe sta v bistvu Minnesota, Aha, je bila recimo, a je bila prva, a ne lansko? v rednem delu, mislim, da Oklahoma. Oklahoma. Pa druga je Minnesota. Sorry. Ja. Tretji so bili, ja. Okay. Pač lo, še zmer tretja ekipa in pol imaš tukaj New York, je bila mislim, da tudi tretja ekipa, a druga slo. No, te dve ekipe, zakaj bi ti menil te igralce, zakaj bi ti, ko gradiš ekipo, zakaj bi ti tako po koncu, že skoraj konc je off-seasona, se pravi že pre-season začena, in ti začneš s tako bombo udaraš. Nismo v pisarni, da bi vedeli, ampak dobro se vprašuje. Podvprašanje, kdo je več pridobil, ali pa še mogoče po tvojih besedah, zdaj pa sploh se ni daleč od resnice, kdo je več izgubil v tem tradu? Jaz mislim, da je največ izgubil, mislim, težko je zdaj reči, mislim, da je največ izgubila Minnesota, no, še zmer. Sam po drugi strani je pa New York prevzel eno ful veliko pogodbo, ki ima Karl Anthony Towns, tako mislim, da letos bo zaslužil. Koliko ima on pogodbo? 40 milijonov bo letos zaslužil. V eni sezoni 40 milijonov plus to, če pogledaš Brunson, mislim, da ima okoli 30 milijonov, nisem čez ziher. In mu tudi Julius Randle mu više pogodbo, kot pa Jalen Brunson. Se pravi, če te prav razumem, ti zdaj v Bostonu vidiš, mislim, o Bostonu največjega konkurenta New York. Lahko bi rekel, da New York Knicksi, glede na to, kakšno imajo oni navijaško bazo, in sta po moje Julius Randle pa Donte DiVincenzo kar malo vesela, da sta končno šla iz New Yorka. Ja, je pressure v New Yorku. Pressure. Lov po naslovu. Če ste gledali, lov po naslovu. Če ste taj gledala une, ki traje že tisočletje pa pol. Ne, v glavnem pogledajte si na YouTubeu Side Talk, ki je zelo zanimiv, ki je vsak let, ki je New York, ki je blizu play-offa, grejo ven pa pač snemajo te compilatione z navijači. Tako je to, podcast varianta. Ja, zmer je tako, Spider-Man, ki da masko gor Spider-Mana in pa se tam navijači gledajo New York all the way! Sej, njihovi navijači so vedno bili nekaj posebnega. Ja, so. Spomnite, ko je Porzingis, ko so draftali Porzingisa. A se spomniš unga drafta? O bože. Ja, žvižgal so ga. On je bil drug nabor na draftu, a ne? Mislim, da je bil drug nabor Porzingis. Mislim, da četrt. Da je bil četrt? Glavnem, top 5 je bil. Top 5 je bil Porzingis, ampak jaz bi bil krat, ja, okej, lej, whatever. Sam je dober igral, prvih par sezon je zelo dober igral on tam, dokler ni telo začel popuščati. On je imel tiste putback zabijanje, imel kar nekaj, kar so se vrteli nekaj časa, pa počasi. Če se malo pogledamo, New York je mislim, da največja franšiza v NBA-u. To je najbogatejši klub v NBA-u. Ja. In ima v zgodovini svoje samo 2 naslova in to sta bila že, mislim, da ima celo enega, ne 2 ima po moje. Tako mislim, da in to je bilo že 70. Black and White. Ja, to je bilo tam 71. Se spomnite Jeremy Lina? Ja, Linsanity. Ja. Ampak to je bila ta zelo lepa zadeva za New York. Za New York in za bravo, oboje, se strinjam. Ključni igralci so se poškodovali na organizatorskih mestih in je moral uskočiti. Uskočiti, ja. Ampak on je uskočil takoj. Na polno. In celo odločil. Odločil je pred Raptorsom, a ne? Ja. A ni celo 2. Eno doma, takoj, pa potem še na gostovanju. Tako nekaj bilo, ja. In se je zgodil seveda v New Yorku Linsanity. Na koga vaj pa spominja, drugač, ta preboj, kakor je Jeremy Lin prišel, ki so se poškodovali tisti gardi, na koga se spominja ta dvig njegov Linsanity. Ona gora na Dragiča. Ja, ker je mogoče potem dobil šanso. Ja, takrat so se... Razmišljanje. Ja, takrat vsaj, kakor je on rekel... Takrat so se pač 2 ali 3 gardi poškodovali, med njimi tudi Kyle Lowry. Spomnim se teh momentov, ja. Drži, zdaj največji sledilci Luke Dončića bi lahko primerjali njegov čas Linsanity z časom pri Real Madridu, ko sta se MVP en za drugim poškodovali. Chacho Rodriguez, Sergio Llull, pa je pa sam Luka v leto. Sergio Rodriguez, MVP Eurolige. Naslednjo leto Sergio Llull, MVP Eurolige, pol poči kolenska vez ali karkoli. Ja. Luka Dončić, Luka uletava. MVP Eurolige.
Takrat so imeli 3 MVP-je, no, če smo lahko malo na evroligaške parkete zaidemo, pa da se hitro vrnemo. Nismo omenili enega moštva z enim igralcem, ki ima daleč največ prostih metov v Ligi NBA na sezono. Philadelphia 76ers z Joelom Embiidom. Embiid, ja, pa oni so Paul Georgea dobili. Ja, oni so imajo Hardna. In ohrajajo Hardna, ki pa tudi vemo, da mu končnice niso najboljše prijatelje. Niso najboljše, lahko je pa prvi trn v peti. Ja, ne, ko mu gre, te lahko A je bila to lani prva tekma, prvi krog končnice, LA Clippersi? Pa po moje, da je ravno Harden bil problem, a ne? Ko smo 20 pik zgubili takoj, ko so nas naštelali na prve faktore. Sam da je poprava mal, Harden je v Clippersih. Harden je v Clippersih? Ja, zdaj jaz govorim za Clippers-e, a ja, midva sva ga dala Philadelphia vmes. Vi ste ga dala vmes. Ja, mi so ga v Philly dala. Hvala lepa, drži. Harden je v Clippersih. Paul George so šli. Paul George je šel po... Ja, Liza mena, mislim, Paul George je šel pa tja. Harden je šel v Clippers-e in posta bila eno sezono skup. To je ponavadi na začetku NBA sezon. Ko se začnejo menjave in še en mesec trudiraš, a ja, sam res, ta je pa šel tja. In pol spadeš kot nek antistručko na drugi epizodi podcasta Funkin' Dunk. V bistvu pa vemo vse. Ja, vemo vse. Se zgodi tudi ne. Enciklopedija basketa. Drugače, sem tako, zdaj smo pri Philadelphiji, ne? Ajde. Kaj misliš, da se letos zgodili, če se Embiid ne bo poškodoval? A mislite, da je lahko on MVP? Sorry, ta je zdaj dobra. Na Twitterju sem najdel šutiranje Embiida iz trice, enih 5-6 zapored, sam cap. In Ed Meister napiše, kakšna NBA sezona sledi Filadelfiji, kakšnih 33 tekem. O bože. Ja, okej. Ker bo po 33 tekmih bo nekaj počlo. Nekaj sam počalo. Kaj je fora, da tega tipa tok ne marajo? Ja, jaz osebno, če ti lahko hitro odgovorim, ko jaz gledam Filadelfijo, redke so tekme, ko jo gledam, ampak ko jo, pa to je 8 sekund žoga pri organizatorju igre, žoga na posta na Embiida in on išče tisti faul. In to je to, kar imamo od Filadelfije. Ja. Dobar, okej. Odličen košarkar, ampak... Dober je, mislim, košarkar je elita, se tle nimaš kaj. Meni se zameril... Zakaj ga izžvižgava, to me zanima. Mogoče, če si opazil, ko je šel v ameriško reprezentanco, potem, ko si je premislil, da ne bo Francoz, ko si je premislil, da ne bo Kamerunec, pol pa tamle navijačom sredi olimpijskih iger maha pa se mal... izziva. Ok, razumem. Pa tudi tako, meni se je tudi malo zameral enkrat, ker je rekel, da on pa Harden, da ne morata delati vse sama. To je rekel v enem intervjuju. Na novinarski konferenci je pod glas je vrgal svoje igralce. Ja, in tako s takim glasom rekel, da je kar malo piskal zraven in pa sem rekel, fuck. Mogoče je bil to tudi nek naval emocij po kakšnemu porazu, veš. Ja, mislim, itak da je bil sam. Ker možgani so še vroči. Ja, možno je. Recimo, ja. Ok. A smo koga izmed glavnih favoritov spustili ali smo dali vse skozi? Denver. Okay. Denver kot 2 sezone nazaj, sigurno Jokić, mašina plus ostali. Jokić je frka živa. Pri Jokiću bi jaz spomnil še na enega pomočnika njegovega, ampak bolj pri kakšnih zunaj aktivnostih, zunaj parketa našega Vladka Čančarja. Čane kralj, jaz bi si zanj želel veliko več košarkarskih minut, jaz samo upam, da si tudi on to želi. Ja, zdaj ne vem, v kakšni izvedbi je Čani, ne? To Čane se vrača po težki poškodbi. To vem, koleno jebeno. Tako da bomo videli, v kakšni izvedbi se bo vrnil. Gledal sem par nekih momentov zelo na pripravljenih tekmah, ampak pač to ni slika. Ja. Slika bo pol. Bomo videli, koliko bo minut dobo. Vse to, ja. Ja, malo mu je že čas šel, Žan-Luka. On je že 5-6 sezon v Denverju, vmes je tudi bil poškodovan, valjda. Ja, imel je neke svetle momente vmes. To so bile non-stop drobtinice, zdaj pa več ni najmlajši, ne? Tako. Mislim, z enim razlogom ga Denver še obdržuje v svoji ekipi in to pač... Mislim, da je tudi tako neko prijateljstvo ves z Jokićem. Ampak ne, drugače Čane, mislim, da letos mora pokazati, s kakšnega testa je. Mislim, da
kar bo dobo minut, ne bo veliko, mislim, da kakšnih 5 na tekmo. V 5 minutah pol pokazati veliko nov model. Ja, pač to je pol garbage time verjetno, ne? Ja, ne, to on rab 20 minut, 15-20 minut rab, no. Jaz mislim, da bojo prišli momenti tekom sezon, lahko se pa zgodi, da se dva poškodujeta, kot smo prej govorili. Ali eden, ali karkoli na njegovem položaju in bo pač prevzel višjo vlogo, oziroma večjo vlogo ekipi. Ampak takrat je treba nekaj pokazati, ne. Za obrambo meni ne skrbi, on je obrambi dober. Pač v napadu še malo več dodati. Slučajno sem se vmes spomnil še na eno moštvo, sam ga ne bi med favorite uvrščal, pa vendar lahko pa sledi kakšen priblisk. Indiana Pacers, Haliburton. Tu dobro, ja. Ja, znajo kaj narediti po mojem. Čeprav oni pa obrambe ne igrajo. Ja, to je pa njihov rak rana, ne, a veš. Kyle Lyon, to smo se tudi v prvi epizodi pogovarjali, striktno napadalno usmerjenega trenerja. Tako. Ki je pa problem, če ti da ekipa več točk, kot jih ti daš, ne? Lahko so problem, a ne, samo lažje, jaz mislim, da je lažje ustaviti neko napadalno ekipo, kot pa premagati neko super obrambno ekipo. Še zmer sem mnenja, da se v obrambi naslovi. Ja. Z dobro obrambo naslovi osvajajo, a ne? Temu malo sem Turnerjem, po mojem, malo predolg čakajo že. S kom? Malo s Turnerjem, ja. Okej. Hvaležen center, on se je tudi nekaj časa vmes za Dallas omenjal kot opcija, ampak dobro, zdaj mislim, da je Dallas odlično pokrit na centerskem položaju. No, definitivno. Ja. Fantje, če vaju malo lahko izzivam, pa obema bom dal dovolj časa. Ajde, ustrel Štefan. Obema bom dal dovolj časa. Dajte se samo vidva izboriti, kdo bo prvi. Z 5-6 kratkih vprašanj imam, zahtevam malo premisleka, ampak leta, na koncu bomo vzeli izjave. In čez 82 tekem rednega dela bomo vrli karte na mizo ponovno in videli, kdo je imel prav. A ste za? Okay, absolutno. No, evo, imam čisto prosto vprašanje, oziroma teh par, ki se glasi. Kdo bo prvi? Jani, Žanluka? Glede na to, da sem jaz starejši, bom jaz določil pravila igre, a ne? Ajde, idejni vodja. Ne, on začne, da mi je v prednosti, kam slišal vprašanja že. Ready, steady, go. Okay. MVP sezone 2024-2025. Ja, zdaj, če bo Dallas so se vse poklopili, da bo Dončić, če ne, bo Šej. A smo gospoda vprašali, kdo mogoče bo ali kdo bo? Katere dva bosta, kdo bo? Kaj smo tebe vprašali, mladi mož? Bom mi tako rekel, Dončića ne. Dobar, piši kamera Dončić, MVP Žanluka. Malo težje vprašanje, ampak lahko premisli. Sixth man of the year. To pa zdaj ne more spomnem, kdo bo, kaj je zdaj sixth man, ampak ok. Lani je bil... Nazrit je bil. Bolj ugibanje. Nazrit. Zdaj mogoče si lahko pomagaš z drugim favoritom iz lanske sezone, oziroma drugim iz Miamija prihaja. To pa ne, kjer ga bi rekel, res, jaz bom rekel, taj pa da. Ajde, ker je mlajši, tu mu damo malo prelas, da najmo bo. Ajde, ti pogledamo čez prste, ajde. Malo premislil še, zdaj pa bomo enkrat med sezono rekli. Tako, malo vprašanje za ugibanje, vse ne vemo, kdo bo sploh kot šesti noter prahajal, a veš, sezona še ni začela. Tim Hardaway Jr. je mogoče. Recimo. Čane bi bilo. Ajde, coach of the year. Coach of the year bo moja še zmer Joey iz Bostona, Mazula. Okej. Tu si kar močen. Ja, mislim, da on dober, tako on, kahod, pred tekmo, če ste kdaj videla, on z nečem z nekom posvetilom. Neke rituale ima, ja. Svojo ženo se mislim, da držite zelo za roke. Kyrie Irving je svoj čas v Brooklynu tudi imel ene svoje fore, pa se ni dobro. Ni se dobro odneslo. Tako da mislim, da bo Joe, rekel. Ok. Igralec, ki bo najbolj napredoval, most improved player. Jaz mislim, da bo... Ja, jaz bi hotel sem reči, ampak bi rekel lahko Vlatko Čančar, bom rekel, ja. Ok, bom rekel Vlatko Čančar. Smela napoved, da te ne bomo preveč mantrali, defensive player of the year, obrambni igralec. Defensive player bo pa bom rekel Anthony Davis. Vidi ti, LA Lakers fena, ne more svoje kože. Samo za intermezzo Jakob je spustil en
konkreten smeh od zadaj, le kaj to pomeni. Dobro, pa še zadnjo obvezno vprašanje. Prvak. Ja, to smo pa že prej, nismo govorili. Nimam pojma, če se ti kaj zareklo, zadnja šansa. Ne vem, če smo kaj govorili. Jaz bom rekel Dallas. Kakšno presenečenje. Zdaj pa vidimo, morate kontra. Jani, jaz ali ti? Pa kakor hočeš. Povej. Stara sabla, rabi malo več časa za premislek, pa bom jaz. No, dej, ajde, da slišimo. MVP sezone Luka Dončić čas je. A ti si rekel Luka Dončić? Ja, ne morem iti proti tebi. Da se nam ponavljamo. It's time, ne? It's time, ja. Se nam ponavljamo. Ne morem drugega reči. Okay. To čutim. Ne, pač, tu če bomo podvojeni. Lej, ipak. Jebi ga. Zadnji tak plača pico vsem, tako ja. to, ne? Najmlajši plača pico. Sixth man of the year. Bogdan Bogdanović. Samo on bo začenil z jih. Ne bom, smo zmenjena, da ne. Okay. Coach of the year. Dobra izbira. Ja, Coach of the year bo to s težkim srcem rečem, ker sem ga včasih malo kritiziral, ampak letos je sezona Dallasa. Jason Kidd. Lej, zato ker bojo drugi ali pa tretji po rednem delu, prvi ne bo, ker se bojo vmes nekaj poškodovali. Dobra izbira drugače. Ampak bo dovolj. Jason Kidd je moja napoved. Bomo videli na koncu, koliko sem zgrešil. Most improved player. Alex Caruso. Ni moj najljubši igralec, ampak kar smo se prej pogovarjali, v drugi sezoni bo dokazal, iz kakšnega testa je ali pa ne. Jaz mislim, da vseeno bo Viktor Wembanyama. Da bo Wemby. Ja, make sense. Ja. Viktor Wembanyama, defensive player of the year. Lani sem ga opazoval. Jaz mislim, da je eden izmed najtrših, kar se tiče pogrevanja Luke Dončića, Jrue Holiday, Boston Celtics. Ja, ta je dober. To je moja izbira. Zelo dober igralec. Dobra. Prelahko ga je Milwaukee izpustil. Izpustil. Ne razumem te poteze. Ja, Tip je res hud. Tako da Jrue Holiday je moja napoved. Naslov prvaka ne bom šel dlje od tebe, ali kaj manj, Dallas Mavericks. Okay. Dobri odgovori, všeč so mi. Idejni vodja podcasta Funk and Down, lepo prosim, napoved MVP-ja za redno Ajde, požen Marjan z vprašanji, da vidimo. MVP. Luka Dončić. Pravi 3 od 3, zdaj če bo pravilni odgovor malo pozneje. Luka Magic. 82 tekem pozneje. Ok. 6. igralec. Tricky question. Zdaj ne vem. Enega bom rekel, zdaj pa ne vem, če bo to. Ko sta videl odgovorila sploh? Njemu smo pustili malo časa. Jaz sem rekel Bogdan Bogdanović. Okay. Bogdan Atlanta. Bogdan Bogdanović. Lahko imaš Bojana. Ne, bom tudi rekel. Kvaj on tam mal mi všeč v Miamiju, Srbije. Jović je v zadnje čase v prvi peterki. A v prvi peterki je začel. Mislim, lahko zbereš, ni nujno. Jaz Jovića izberem. Nikola Jović. Bravo. Ex-mega. Bravo. Mega jih je dosti dala, NBA-ju. Miško, svaka čast. Bravo, ja. Ja, Jović je dolg kot ponedeljek, odličen košarkar, nijam kaj reč. Zelo dober. Jaz rečem Jović. Če bo začenjal sklopi... Bomo videli. Coach of the year. Jason Kidd. Sploh ni debate. Dvakrat ja, Jason normalno. Kidd. Most improved player. Derek Lively Jr. Ja, kva pa? A smo, a nismo? Ja, lej. Bolj bom vesel, če tebi uspe kot meni. Se meni bo uspelo. Prav sam dan. Meni bo uspelo. Zato prav ni zanimivo. Svaka čast. Defensive player. Wemby. Jakob. Jaz mislim, da bo Wemby, a se strinjaš? Jaz mislim, da bo. Dokler bo njegov telo še zdržal. Ne bo pa dolg. Gobert? Ne, on je out. On prestal NBA za 10 prestav nazaj. To isto, kada bi slow motion gledal. Vse ne morejo ekipe z njima igrati. Francoske reprezentanci so ga potegnili nazaj. Ja, normalno. Zanimivo. Pač ja, ni na obratih tip več. Pa že vsem kol ni bil.
Se pravi, ostane samo umeven odgovor, prvak lige NBA nov je? Dallas Mavericks. Kamera je zapisala vse odgovore. Čez 82 tekem damo odgovore, dobimo odgovore, no? Da bo Lakers. Da gremo eno stavo rukant, kva se kleme, gremo nekaj. Pico. Ajde. Sam, kako bomo stavili, če smo vsi isto glasali? Ja, no, nismo čisto. Ne, nismo čisto isto, bojo razlike. Tako zbrajamo odgovore in pogledamo razlike. Če bojo pa izenačeni odgovori, recimo, pa so pa kriteriji, najstarejši pač gre, ne morete ga dati stran, pa se v ta vidva udarila, on je starejši od tebe, verjetno boš ti takrat potegnil, kolega. Kaj pa če bi začeli malo staviti tako, glede po recimo... No, gamble pa nama, no. Ne, mi med sabo, no, vse lahko. Da, recimo, po neparih tednih sezona, recimo, po 2 tednih, ali pa kaj taga, ne. Kaj bi ti po 2 tednih? To ni zanimivo. Ja, pa sam ne moreš zdaj reči, da bo Six Man of the Year, če sploh ne moreš reči. Ja, glej, gamble, zdaj si stavil. A bi rad kaj spremenil? Kaj nazaj vzemaš? Mogoče bi malo. Ne moreš. Hitro premisliš. Ne more, jaz ne dovolim. Stara garda ne dovolim. Jaz ne dovolim. Vas pa povabimo, da mogoče v komentarjih isto zapišete svoje kandidate za najboljše igralce, tisti, ki bi najbolj napredovali, kdo bo vzel naslov in tako naprej. Najdete nas v vseh omrežjih, Facebook, Twitter, Instagram. Hvala, da ste bili z nami, kje? Funk and Dan podcast. To je to, hvala vam.